Dobar dan in lepo pozdravljeni v oddaji Moj dan. Danes bomo govorili o porodu in zares sem si želela, da bi se o tej temi z menoj pogovarjal babičar Anže Čeh. Ne samo zato, ker je bil izbran za najsrčnejšega babičarja leta 2014. Ne samo zato, ker od porodnic, ki so rodile pri njem, vedno slišim same pohvale. Ne samo zato, ker vem, s kakšno predanostjo opravlja svoje poslanstvo, temveč tudi zato, ker sem imela to srečo, da je oba moja otroka prvi držal v rokah prav on. Anže, pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Imate mogoče podatek, koliko novorojenčkom ste že pomagali na svet? Ja, to je zelo težko vprašanje, ker ne štejemo števila porodov. Predvsem je mogoče najbolj pomembno to, da so porodi lepi in da se tistih, ki so običajno normalno potekajoči, seveda tudi ne ostanejo toliko v spominu. Ne? Tako da število, o številu bi težko govoril, no? Ampak povprečno 1 do 2 na dan recimo. Uhum. In koliko let ste že babičar? Bomo potem sami izračunali. 12 let. Aha, dolga doba, dolga doba. Tole me zanima, za vse ženske si predstavljam, da je tisti trenutek, ko prvič držijo oziroma držimo v rokah svojega otroka, da je to najbrž en najlepši trenutek v življenju. Se zgodi kdaj, da mamice takrat zajokajo? Ja, to se zgodi večkrat. Od veselja, ne? Absolutno. To je trenutek, oziroma to so trenutki, ki so nabiti s čustvi. In takrat seveda je normalno, da se utrne tudi kakšna solza, jokajo celo moški, ne boste verjeli. In to je lepo videti. To so iskrene solze, oziroma to je iskreno veselje, kar seveda tudi mi smo, bom rekel, kot del tima deležni tega veselja in seveda delimo to srečo z njimi. Delate v Ljubljanskem kliničnem centru oziroma v porodnišnici v Ljubljani, sem prav povedala. Tako je, tako. Ja, kako poteka porod? Kako sam porod poteka? Kako pripravite porodnice, ki pridejo k vam in kako se potem odvija sam porod? No, porod se skozi leta ni bistveno spremenil, če govorimo iz samega fiziološkega vidika. Spremenil se pa je pristop. No? Predvsem v zadnjih letih je opaziti precejšnje razlike v samem pristopu k porodu. Predvsem imamo v mislih možnosti lajšanja porodne bolečine. Obstajajo seveda sodobnejše metode, kot so bile pred leti. In ki se jih seveda tudi poslužujemo. Tako da je, bom rekel, porod mogoče le nekoliko drugačna izkušnja, kot je bila včasih. Še ko sem začel, pa nisem dolgo časa v tem poklicu, pa vendarle je razlika opazna. Vi ste najbrž eden redkih babičarjev v Sloveniji. Kako porodnice sprejmejo to? Ja, jaz ne vidim kakšnih težav zaradi tega, če imate mislih mogoče zaradi spola, da bi bili problemi. Seveda so včasih tudi prisotni religiozni razlogi oziroma ženske, ki pač iz religioznih razlogov ne želijo moškega, vendar tukaj ne govorimo samo o zavrnitvi babičarja, ampak zavrnitvi vsakega zdravstvenega delavca moškega, se pravi tudi porodničarja. Seveda v takih primerih se moški diskretno umaknemo. Mhm. Prej ste že omenili, da so včasih očetje zraven. To je najbrž tudi zelo poseben dogodek oziroma trenutek v življenju vsakega moškega, ki je pri porodu zraven. Ja, najbrž potem na ženske drugače gleda. Ja, očetje so v večji meri že prisotni pri porodu, že kar nekaj let, kar seveda pozitivno vpliva. Saj sam vidim to kot, bom rekel, pozitivno
plat. Res pa je seveda, da so reakcije različne. No? Nekateri je strah, nekateri so malo nesproščeni, ne vejo, kako bo se skupaj izgledalo, dobijo različne informacije, tudi prek medijev in seveda pa forumi, kot verjetno veste. In seveda je koga mogoče tudi strah ne, tega, ampak nimamo toliko težav, kot je pregovorno rečeno, da moški padajo skupaj in tega ni, oziroma zelo redko kdaj. Nimate več težav potem z očeti kot z mamami? Ne, absolutno ne. Če je morda en sam nasvet, ki si ga morajo gledalke najnega pogovora zapomniti, kaj si morajo zapomniti glede poroda? Pomembno je, da porod, oziroma da na porod gledamo, oziroma nosečnica, porodnica gleda kot na neko fiziološko, normalen proces, ki seveda je popolnoma normalen, naraven in seveda rojevanje seveda v porodnišnici pomeni oziroma prispeva k večji varnosti, ne gre pa za neko medikalizacijo nekega postopka oziroma procesa. Tako da čim bolj sproščeno, čim bolj lepo sodelovati in sem prepričan, da se marsikater, da se porod lahko zelo lepo, da lahko stane zelo lepa izkušnja. Ali že za nekaj trenutkov bo prekinila najin pogovor, potem bova seveda nadaljevala. Mi pa si bomo pogledali rubriko Stik skozi dotik, ki jo vsak teden za nas pripravlja Andreja Semolč iz Holističnega centra Zdravo gibanje. Danes vam bo povedala nekaj več o prenosu težišča dojenčka. Otrok je čuten in je opremljen s sposobnostmi za napredovanje v razvoju in rasti. Njegov živčni sistem zaznava najmanjšo spremembo spremenjenega težišča. To so pomembne in ključne informacije živčnega sistema, s katerimi možgani tvorijo povezave, tvorijo sinapse in številnost prepletenosti teh povezav je tisto bogatstvo njegove razvojne kapacitete. Preko dneva otroka negujemo na najrazličnejše načine. Otrok vedno zaznava prenos, prekuc v svojem lastnem težišču. Bodi si je na tleh, v posteljici ali v našem naročju. Z našim dotikom zaznava pomembne razlike spremenjenega težišča. Predvsem zato je pomembno način, na katerega se otroka dotikamo, način, kako ga prelagamo ali karkoli z njim preko dneva tudi počnemo. Otroka najprej opazujemo, potem se pred dotikom umirimo. Lahko na to opazujemo, kako pristane naša dlan na njegovem telesu. Začutimo lahko njegov utrip, začutimo naš skupen utrip z otrokom, ki je naša dlan na njegovem telesu. Opazujemo lahko, kako je otrok živahen pod našo dlanjo, kako v katerih smerih se premika. Skupaj z njim se premikajmo, šele na to ga lahko povabimo v željen premik, bodi si je to obrat, prekuc, dvig, spust ali samo preprosto preobračanje iz enega naročja v drugega. Andreja Semolič je bila naša gostja že v naši prvi sredini oddaji in skupaj sva zastavili tudi nagradno vprašanje, ki se je glasilo, kako se imenuje koncept celostnega razvoja dojenčka in družine, ki ga je razvila Andreja. Pravilen odgovor je pedokinetika. In med tistimi, ki ste pravilno odgovorili na zastavljeno vprašanje na naši Facebook strani, bomo zdaj le izžrebali tri nagrade. In sicer prvi je bon v vrednosti 25 evrov, ki ga lahko koristite za vadbo pedokinetike v Ljubljani in Mariboru. Takole jaz bom pomešala in poglejmo. Prvo nagrado oziroma prvi bon dobi Jana Zagorc. Drugi bon, prav tako v vrednosti 25 evrov, prejme Maša Čulina.
Tretja nagrada pa je knjiga Igriva vadba, v kateri so opisani pravilni prijemi ravnanja z dojenčkom, o kateri govorimo, to pa prejme Anja Potočnik. Čestitke vsem. No, mi pa seveda nadaljujemo z našo današnjo temo, to je porod. Če imate vprašanja za našega gosta Anžeta Čeha, babičarja iz porodnišnice v Ljubljani, pa lahko pokličete na brezplačno telefonsko številko 08-387-4468. Tako, Anže, medtem, ko čakava na kakšno vprašanje naših gledalk ali pa morda gledalcev, me zanima tole. Je kakšna izkušnja iz vseh teh 12 let, ko ste babičar, ki vam je ostala še posebej v spominu? No, moram povedati, da vsak porod je lahko zelo zanimiva izkušnja. In so pa seveda tudi nekateri pripetljaje oziroma nekatere dogodivščine, ki pa jih mogoče res ne pozabiš nikoli. Predvsem se spomnim enega dne, ko smo imeli res veliko gnečo. In vse postelje, vse sobe so bile zasedene. Bližal pa se je porod pri eni od mnogorodnic, ki seveda ni mogla čakati na prosto posteljo. In seveda smo se, oziroma sem se poskušal znajti na ta način, da smo zagradili en del hodnika in seveda je gospa rodila na hodniku. To je bila recimo ena izmed takih izkušenj, ker seveda ni bilo drugih možnosti. In drugače pa, ja, vsaka zgodba je zanimiva. Zanimivo je opazovanje staršev, zanimivo opazovanje, kako sprejmejo otroka, kako doživljajo porod in seveda imamo to srečo, da lahko to delimo z njimi in seveda, da smo ob tem trenutku zraven. Ne. Kako poteka vaš dan? Morda na kratko, ker imava res čisto malo časa že. Ja. Zelo različno je, na katerem delovišču si, ne? Ker pri nas v naši porodnišnici je seveda več različnih, če rečem, delovišč in sicer od ambulantne za nosečnice do priprave na porod in pa seveda same porodne sobe. Tako da prevzem službe kot povsod, kjer se delo izvaja v turnusu z natančnimi podatki in pa seveda prevzem porodnice. No, prvi trenutki so zelo pomembni, ko vzpostavljaš kontakt z porodnico, ko osebe ne poznaš, ona seveda ne pozna tebe in potrebuješ nekaj časa, da vzpostaviš neko, bom rekel, zaupanje, če lahko v tem tako go rečemo zaupanje. In seveda tisto je zelo pomembno, ne? Tisti prvi vtis je zelo pomemben, ki ga naredi vsaka babica, babičar, potem tudi za nadaljne sodelovanje. Anže, žal mi je, ker čas se nam je iztekel, telefoni so, verjamem, da ženske zanima, marsikaj o porodu, ampak žal najin čas je iztekel, tako da bo nadaljevala pogovor za kamerami. Želim vam še veliko uspeha in pa čim več lepih porodov. Najlepša hvala. Hvala tudi za vabilo. Tako. Sledijo oglasi, na to pa nadaljujemo z našo drugo temo, male živali. Dobrodošli spet nazaj v našem studiju. Gledate oddajo Moj dan in na vrsti je rubrika Revija dneva. Leteča čarovnica, ki na metli gosti mačka in netopirja, naznanja smel polet v novembrski Ciciban. V svet domišljije najprej pristanemo na lisiči poroki, se skupaj z vaščani smejimo bogatinu, ki je počil od smeha, plujemo s čokoladjo Andreja Rozmana Roze, prisluhnemo pravljici o cesarju, ki je rad poslušal pravljice, z golobom pletemo gnezdo, pojemo pesem o porednem medotu, se pripravljamo za šolo in beremo o slonu v šoli. Tako, v reviji Moj pes pa boste tudi tokrat prišli na svoj račun ljubitelji malih živali.
Preberete lahko, ali so mešanci res bolj zdravi kot njihovi rodovniški vrstniki. Še vedno veliko ljudi namreč meni, da so. Tretja najpogostejša bolezen psov je rak. Kako ga odkrijemo in se spopademo z njim, pa prav tako kot z vnetimi sklepi, ki v zrelih letih pestijo marsikaterega kosmatinca. Toliko o dveh revijah za otroke in živali. V studiu pa ne more biti nič drugače kot živahno, če v goste povabim Saša Novaka, vzreditelja borderskih ovčarjev, kinologa, mednarodnega kinološkega sodnika in ljubitelja psov, pa prepričana sem tudi drugih živali. Sašo pa seboj pripelje še Grega Barbiča in seveda pravo malo krdelo psov. Aha, kamere se premikajo in so očitno zanimive za naše pasje goste. Tako da lepo pozdravljena oziroma lepo pozdravljeni. Sašo, prosim, če predstaviš tele lajajoče naše sogovornike danes. No, border collie vsekakor niso pasma, ki bi veliko lajala, ne? Ker to je pasma, ki pase ovčke z očmi. Ampak zdaj tu v studiu se toliko stvari premika, da oni pozarejo, da nekaj dogaja. Sicer pa tole, kar imamo zdaj tule v nam pri nas v studiu, tole je očka Capi, 6-letni samec, potem je njegova 3-letna hči Daisy ali Marjetica po slovensko, Capi lie down, prostor, in tule imamo malo Beo, 3-mesečno hčerkico našega Capija. Lahko bi govorili o najrazličnejših temah, vendar danes smo tukaj zato, da govorimo o mladičkih. Tako da morda bom za začetek najprej vas vprašala, kako je, ko je v hiši mladiček? Zanimiv, hkrati pa zelo težko, ampak gre. To pomeni kaj? Kaj je zanimivo, kaj je zelo težko? Zanimiva je igra, dogajanje, nenehno neko premikanje po hiši. Težko je pa začetki navajanje na sobno čistočo, na sprehod, na podobne stvari, na hranjene in tako naprej. V kateri fazi ste zdaj? Lulanja, kakanja po stanovanju? To smo že odpravili. Moram potrkati, ampak to nimamo več problemov. Zdaj je faza grizanja, vse ostalo pa laufa. Super. Sašo, vi ste tudi vzreditelj borderskih ovčarjev. Koliko legel ste že imeli? Ja, midva s soprogo Barbko se z vzrejo ukvarjava že kar, ne boste verjeli, 40 stoletja. Malo se vidi po barvi las. Tole, kar počneva zdaj, to so borderski očari, počneva 10 let. To začela sva pred 12 leti, ko sva pripeljala prvo samičko te pasme. Že pred tem pa smo imeli enega samčka, ki je imel štartno številko, pravim jaz temu 6 v slovenski rodovni knjigi. Tako se je to začelo. Predtem smo pa več kot 10 let vzrejali sicilijanske hrte, pasmo, ki se uradno imenuje črneko deletna. Skratka, 40 stoletja vzreje, zelo, zelo lep in, bi rekel, navdušujoč posel, vendar zahteva veliko odrekanja, veliko dobre volje in seveda veliko ljubezni do psov. Tega vam ne manjka, to sem prepričana. Kaj mora mladiček dobiti pri dobrem vzreditelju, da ima dobro popotnico za kasneje v življenju? Najprej je pri vzreji pomembno to, da se držimo pravil, ki so mednarodno določena. Torej, da parimo pse, ki so vzrejno pregledani, da parimo pse, ki imajo ustrezne certifikate o tem, da nimajo kakšnih prenosljivih bolezni, da imajo brezhibne kolke in komovce in seveda, da so čim bolj zdravi. Zdaj ne moreš čist natančno določiti, da bo vedno vsak pes 100% zdrav, vendar koliko je le mogoče. Kaj pa potem, ko se mladički enkrat rodijo, tiste 2 tedna, ko so pri mamici, kaj takrat pomeni? Ja, pravzaprav so pri mamici kar 8 tednov. Praviloma 2 meseca, tako je, 8 tednov ali 2 meseca, naš zakon celo pravi 9. No, ampak naša izkušnja je nekje med 8. in 9. tednom, se jih lahko odda v nov dom. Zdaj takrat, torej začetki prve 4 tedne, mamica povsem sama.
skrbi zanje. Potem druge 4 tedne se pa začne že obdobje otisnjenja in takrat mladi psički začnejo dobivati prve dodatke k materinemu mleku, potem začnejo dobivati tudi možnost, da več gibljajo, postanejo radovedni, začnejo raziskovati okolico, spoznavati okolico, se igrati s bratci in sestricami in tako je nekako do 8. tedna, ko odidejo v nove domove. Kakšen je bil ta prehod po 8 tednih, kako je Bea sprejela nov dom? V bistvu presenetljivo dober, ker je bila že prej odstavljena od mame. Se pravi, da ni bila mama skupaj prisotna, bili so v bistvu ločeni od ostalih prisotnosti ljudi, tako da je bila že navajena neke samote. Tako da je ta prva stvar, ki je prišla domov, je bila pozdrav boksu, oziroma njenemu domovanju, da ne bo lih boks. In tudi prva noč je bila v bistvu brez problema. Brez joka, brez cviljenja, brez vzgara. Najbrž je vesela družbe, letanja, skakanja, nežnosti, dotikov. Zelo rada se crkla, sprehaja še bolj narada, drugače pa ja, vse tako, kar mora biti. Se je lepo navadila na nov dom. Ja, tole je v bistvu nepopisan list papirja. Nepopisan list. Ko pride iz legla in potem je dolžnost nas, ki imamo mladičke, ne, da poskušamo najprej jih navaditi na dom in okolje, kjer bodo živeli, na naše navade. Ne, na zadnje moramo vedeti, da psička, ko pripeljamo, potem bo z nami ostal 10, 12, 15 let. Tako. In ga moramo popisati. Tako. Zdaj le bomo za nekaj minut prekinili naš pogovor, potem nadaljujemo. Mi pa bomo odšli na obisk Hjerneju Tozonu, ki je prav tako zaljubljen v pse, saj je na vrsti rubrika 4 tačke. Z njim je klepetala Nataša Beštar, v nadaljevanju oddaje pa seveda nadaljujemo naš pogovor o mladičkih. Živjo Jernej, živjo Lili. Ja, Lili, še kaj pozdravila. Ugotavljava, da je tretjič v naši oddaji 4 tačke. Ja, zdaj pa že menil nekaj časa. Mečkam sva se poredila, malo sva se postarala. 6. svečko bova pihala na junija, tako da cajt beži. Jernej, v 6 letih se je precejnih stvari dogodil z Lili in s tabo. Kaj bi lahko povedal? Poleg tega, da sva se oba dva mečkam poredila, se v bistvu ni ne vem kva spremenilo. Še zmeri rada hodva v hribe. Kljub kilem, ki imava, ne, ampak jaz izkoriščam tist cajt, ki ga imam prosti čas, da grem iskat, ker zdaj je kar več ali manj pri mojih starših. Je kar na enih daljših počitencah, bom rekel. Tako da je pridem iskat, pa greva takole malo poteč, da pa malo hribe. Prej so se pogovarjali, si rekel, da se človek naveže na takole živalco. In to zelo. Ja, lej. Veš, da se ne predstavljam. Na začetku smo imeli vsi doma proti psom, jaz smo mačke, ene 4 po moje v življenju. Za kuške se pa nismo nikoli odločili. No? Ker sem pa ješel na svoje, sem pa rekel, bi pa rad imel enkrat enega kuška. Najprej sem mislil, da bom imel kuška, pa sem bil pa psičko na koncu. Kako pravijo, pes izbere svojega lastnika. No? To je bila ljubezen in na prvi isto, pogled. Isto je Lili, v bistvu, ki je uleglo, sta bile samo 2 punci. In ta, ki je že tako mečkem posebna, ki je čist bela, ko ponovat Jacky niso tako beli, je bila mečkem odrinjena takrat, ko sem prišel v leglo gledati malo te lekuške. Ampak je bila pa tista edina, ki je prišla k meni na konc, se prerinila nekako noter. In je bilo to. Ja, ljubezen na prvi pogled. Tako. Rekel si, da si veliko odsoten, pri tem ti pa veliko pomaga tvoja družina. Ja, kar, sej, s Čuki imamo, smo več ali manj kar za vikende zasedeni, imamo špilje, tako kot zdaj le v prihodnosti gremo na križarko igrati, mečkan dopusta, malo službe. Ampak klepo se pravi, moram se zahvaliti staršem in bratom in sestrom, da, da takrat poskrbijo za mojo ljubico, no, da je pelajo mečkan ven. Vi ste velika družina in to je samo še en družinski član. Ja, od prvega dneva. Jernej, Jack Russell terjerček, a je tipična predstavnica te pasme, a je kaj posebna? Jaz sem iskal eno tako pasmo, sem kar nekaj časa se zanimal za te pasme in Jack je najbolj tak energičen pes, no, da rab veliko svobode, veliko tekanja. Jaz sem tudi tak človek po naravi, da sem rad v naravi, rad športam, tako da
sem se odločil za no. Jernej, pravijo, kakršen lastnik ta kuža, kako je to med vama? Se pravim, zdaj podobno se glih nisva razen po karakterju verjeten. Se pravim, po moje jaz ne bi mogel bolj zadeti pasmeno, kakor se me zadev zlili. No, vrnil si se ravno iz Bohinja, si veslal. Ja, tokrat Lili ni mogla izrava, no, veslati še ne zna oziroma plavati zna. No. Nisem pa še sprobal, enkrat je moram študiram, kako bi jo na čovan dal. Da bi lahko šla z mano tudi po morju malo nekako. Pa ona ti 100% zaupam, mislim, da ne bo problema. Ah, po moje, da ne. Če ne ima pa dvojca kupili, pa bomo da zade v komoro. Jernej, vem, da te veliko sprašujejo, kaj pa dekleta, pa to jaz pa vem, da ima tista prednost, ki ima rada živali, a ne be? Ja, to pa tista ta prava, ki bo mogla imeti tudi živali, absolutno. Ne bi šlo, mogla da bi... Pač, ja, ne, mislim, ja. Če bo ta prava, bo mogla pač... Tudi Lili sprejeti. Ja, uživati v stvarih, ki jih jaz uživam, ki bo lahko pač delila to z mano. No. Tako. Glej, mi smo poskrbeli za eno zdravo hrano, to je njen honorarček. Sama hrana, v kateri so ribe in to ne more biti no, strašna. No, Lili, že navdušena vidim, živoha. Tako da mislim, tako da bo kaj zanjo. Ja, najlepša hvala. Najlepša veseljo, hvala tebi. Ja, malenkost. Čau. Čas je, da poiščemo nove skrbnike za izgubljene živali. Danes bomo predstavili tri muce. Prva je odrasla samička Mija, dobljena kot mlada mamica, ko je bila sama še mladič. Je zelo nežna, mirna, nezahtevna, mačja družba ji ne povzroča težav. Je veterinarsko pregledana, redno razgliščena in razbohana, cepljena proti kužnim boleznim in levkozi ter sterilizirana. Lahko pa jo dobite na telefonsko številko 030-926-440. Druga muca je odrasla samička Silvestra, je prijazna in nežna muca, primerna je za miren dom brez malih otrok, najbolj vesela pa bi bila mačje družbe. Tudi ona je veterinarsko pregledana, redno razgliščena in razbohana, cepljena proti kužnim boleznim in levkozi ter sterilizirana. Tretji mačkon je mlad samček Rošo. Dobljen je bil kot nekaj dni star sesni mladič, ki so ga hranili stekleničko. Je simpatičen in radoveden. Obožuje pasjo družbo. Veterinarsko je pregledan, redno razgliščen in razbohan, cepljen proti kužnim boleznim in levkozi ter kastriran. Vsi trenutno bivajo v društvu za pomoč obalnim mačkam in drugim živalim Mačja Preja iz Kopra. Vse informacije, če jih želite posvojiti, pa najdete na spletni strani www.macija-preja.si, na Facebooku ali, kot že rečeno, na telefonu 030-926-440. Danes pa bi vas rada povabila še na Lajk in kabaret. Društvo za zaščito in pomoč živalim v stiski Lajka namreč organizira že četrti Lajk in kabaret. Čisto celoten izkupiček bo namenjen oskrbi varovancev in sicer za hrano, zdravljenje in cepljenje. Tokrat ne bo manjkalo tudi smeha z Vidom Valičem, Lucijo Čirovič in Tinom Vodopivcem. Za glasbeni del pa bodo poskrbile Mija Žnidarič, Hana Mancini in Marija Martenson. V četrtek 19. novembra ste torej toplo vabljeni v svetovno kavarno Sputnik na Tržaški v Ljubljani. No, nas pa čaka še ena stalna rubrika in sicer Kam danes? Poglejmo. Dogodki, koncerti, razstave, prireditve, delavnice. Kje? Kdaj? Kam? Danes ob 20. uri si v Centru kulture Španski borci v Ljubljani lahko ogledate gledališko predstavo Tik pred revolucijo, kako sem postal terorist. Jutri ob 18. uri bo na Ljubljanskem gradu potekalo predavanje iz cikla Gradovi in dvorci, razcvet srednjeveških gradov na Slovenskem. V Rudniški dvorani v Idriji pa se jutri ob 17. uri lahko gledate predstavo za otroke z naslovom Babica Marmelada. Z menoj v studiju sta še vedno Sašo Novak in Gregor Barbič. Zdaj pa me malce več zanima o pasmi, ki sta ju danes pripeljala seboj, torej o border collijih, po domače rečeno. Borderski ovčari so angliška, oziroma valižanska bolje, natančno, pastirska pasma. Namenjeni so za pašo ovac, pa tudi kos in ostale drobnice.
v območju, kjer živijo, pravzaprav so to izjemno delovni psi, no ta njihova delovnost pa seveda slovi potem tudi po vsem svetu, kamer so se počasi razselili. V Sloveniji jih imamo zadnjih 20 let približno. To je pasma, ki je namenjena predvsem za kmečko delo in tako smo pravzaprav tudi prvega borderja, ki smo ga pripeljali k nam, so me prijatelji, ki so vedeli, da sem nekoč imel dobermane in podobne pasme, kje si pa za vraga našel tega kmečkega mešanca. In res zgledajo kot eni mešanci, ne? Čeprav so to izredno, izredno inteligentni psi. Stanley Coren, ki je proučeval vedenje psov in je proučeval več kot 100 različnih pasem, je nedvomno potrdil po 15 letih raziskav, da so to psi z največjo delovno inteligenco na svetu. To je bil zdaj tak opis kot iz knjige, ki ga verjetno zna povedati samo Sašo Novak. Kaj pa recimo vaše izkušnje, če pustimo zdaj ta čist konkretni opis, kakšni so ti kužki, ko jih pripeljete domov? Mladički, border collie. Ja, kaj ne rečem, nebogljeni, pa ubogljivi istočasno, tako da res se vidi, da je en od najbolj inteligentnih psov. Za lumparije je ta prva stvar, poslušnost je pa pot, ampak tudi ta pride. Tako da so fajno, res je fajno. Sašo, ta poslušnost najbrž pride prav tudi pri agilitiju, ker to so psi, ki so odlični tudi pri agilitiju. Vsekako, no, to so psi, ki, s katerimi lahko počnemo praktično vse, kar psi znamo početi. Agiliti je zagotovo eden najbolj vitalnih športov s psi, tudi kjer ni dovolj zgolj delovna inteligenca, ampak tudi hitrost in psihofizična kondicija. V kategoriji large, to so psi nad 43 cm plečne višine, so border collie v absolutni večini, več kot 80% jih nastopa po vsem svetu in tudi pri nas. Torej pri agility je potrebno dvoje, natančnost pri premagovanju ovir in hitrost. Drugač pa naj povem gledalkam in gledalcem, da je to pasma, ki jo s pridom lahko uporabimo tudi za številne druge športne discipline, bodi si rally obedience, bodi si flyball, bodi si frisbee, bodi si dog dancing, da nimo, ne, ples s psom nekaj čudovitega. Ta se celo razlikuje potem obvezni liki ali heel work to music, pa potem prosti stil ali freestyle, skratka in še veliko, veliko tega je, kar border collie lahko počnejo in tudi zelo hitro so učljivi. En osnovni tečaj poslušnosti, oni opravijo trikrat hitrejše od nemških ovčarjev. To je bila moja zadnja izkušnja letošnja. Tako je, v eni uri sva to znala, kaj pa zdaj, zdaj moramo čakati, da bomo na vrsti za naslednjo vajo. Ne? Če me zdaj kolega je Sebastian iz društva Naklo gleda, najkar povečeni res. Ja, to so kužki polni energije, resnično zelo inteligentni, hitri, tako da še bomo več govorili o njih. Nas pa zdaj čakajo spet oglasi, na to pa se zopet vrnemo v studio in nadaljujemo naš zanimiv pogovor. Pozdravljeni nazaj v studiju, gledate oddajo Moj dan, ki je ob sredah namenjena mladim staršim in malim živalim in zdaj nam je ostalo še čisto par minut, ki jih bomo seveda namenili kužkom. Govorila sva zdaj le med tole pauzo, da je pri vas doma tudi več otrok, stari so od 7 do 17, kako pa so oni sprejeli tole malo kepico? Ja, ko sva povedala novico, da bomo imeli kužka, je bilo, ne moram povedati, kako dejansko je bilo, ampak a res, ne se hecati. Sem rekel, ne hecamo se, no, ampak smo kar dolgo čakali, tako da je bilo že po do konca, sploh bo, no, ampak danes vidimo, da je. Je pa fajno.
Pa jih vključujete kaj? Se vključujejo sami, včasih takrat, kaj ne je bilo treba, ampak ja, več in manj je vse tako, kaj smo zmenjeni, tako, kaj imamo plan, da bo kužo vzgojen. Pa pomagamo si enkrat en sprehod, enkrat drug na sprehod, da je to tako, kot mora biti. Da je to tako, kot mora biti. Sašo je z mladički, ko se skotijo, veliko dela? Ja, pravzaprav, takoj, ko se skotijo, ni prav veliko dela. Psice opravijo večino nalog. Veliko dela je potem, ko pride mladič v nov dom. Najprej, kot sem že prej povedal, imamo ta prvi mesec nepopisanega lista, ki ga moramo popisati, ali v obdobje vtisnenja, se temu reče, potem sledi obdobje socializacije. To je tisto, ko psa navajamo na novo okolje, ko gremo ven v različna drugačna okolja, ko ga navajamo na vplive tega okolja, na avtomobile, na kolesa, na rolerje, na traktore, karkoli že. Potem sledi pa naslednje obdobje, tam nekje do enega leta, ko pa je pa dela že veliko več, ko moramo pa psa seveda tudi naučiti vedenja. Tistega vedenja, ki bo najbolj ustrezalo nam in naši družini, tako kot pri Gregetu, ker je recimo številčna družina in morajo vsi približno enako s psom ravnati, da bo pes zapomnil si, kaj je dovoljeno in kaj ni. Bolerkoli, samo enkrat, oprosti, Ana, samo enkrat se narobe nauči. Vse življenje bo narobe delal. Vedno bo tako. Sašo, mi bomo zdaj pogledali še en prispevek in sicer je čas za drugi prispevek, ki ga za nas pripravlja ekipa štirih tačk. In seveda, poglejmo si mladičke. Živjo, Nina. Živjo, Nataša. Tebe najbolj poznamo kot vzrediteljico beranskih planšarskih psov, kot ljubiteljico te pasme, pa tudi kot eno tako varuško, ki nam pomagaš, kadar gremo mi na dopust. Ja, res je. Kako se je vse skupaj začelo? Vse skupaj se je v bistvu začelo že pred 10 leti, ko sem prvič čuvala psa od prijateljice. In potem se je v bistvu vse skupaj začelo razvijati. In sem zdaj v 10 letih se je krog varovancev res razširil, tako da imamo veliko različnih psov, od majhnih do velikih. Kaj misliš, že je tisto, ki te najbolj odlikuje za dobro varuško? Jaz mislim, da je to tisto, recimo, ker psi bivajo skupaj z nami v hiši, se pravi, ni boksov, ni kletk, redni sprehodi, mi se trudimo res, da pač upravičimo naše ime, se pravi, pasji dom, da res psi bivajo tako, kot bivajo doma in da čim manj pogrešajo svoje lastnike. Faris, Bibi, to sta dve berenki, ki lepšata tvoje življenje. Zdaj pa sploh Bibi ima že drugič mladičke. Ja. Kaj se pri vas dogaja? Dobra, 2 tedna nazaj je Bibi skotila 6 mladičkov, 3 samčke, 3 samičke, tako da je v zadnjih 2 tednih res še bolj veselo kot sicer. Bibi je ena krasna predstavnica berencev. Lahko malce opišeš njen značaj? Ja, Bibi je zelo umirjena psička, praktično ona ne laja, res kot da je Nina, tako da res nimamo nobenih težav z njo, ne vedenskih, je pa drugač super mamica, lepo skrbi za mladičke, tako kot je treba. Pa so mladički različnih karakterjev, a so večinoma taki kot mamica Bibi? Če sklepam po prvem leglu, te so še malo premajhni, so nekateri mladički bolj po mami, nekateri bolj po očetu. En samček iz prvega legla je res prava kopija mame, tudi tako po izgledu kot po karakterju. Nina, tamle v tvojem vrtu sem videla zelične preparate, to se pravi, da jih s pridom uporabljaš. Že pred gonitvijo sem Bibi dejala kapsule svetlina, pomagajo, da se hormonsko ravnovesje uravna. Potem, ko se je začela goniti, sem začela dajati pšenične kalčke, ki pomagajo pri rodnosti psice in tudi pri samcu. Ko pa smo z ultrazvokom potrdili brejo, sem začela dodajati liste malenjaka, ki lajšajo težave pri kotenju.
Ja, mislim, da bo tale Beja odšla kar z menoj domov. Bi šlo to? Ne. Pridete za mano, a ne? Tako je. Sašo, se je že kdaj zgodilo, da mladička niste dali komu, ki si ga je želil? O, seveda. Border koli ni pasma za vsakogar. In če prideš k meni pa rečeš, imam veliko hišo, 4000 kvadratnih metrov travnika, pa mamo, ki je ves čas, cel dan doma, pa pes bo spuščen v tej ogradi. Oprosti, zate nemški očar, ne border koli. Border koli rabi gibanje, ampak rabi kontrolirano gibanje in v tem času mora biti njegova glava zaposlena. Njegovi možgani morajo delati. Tak primer že ni primeren. Torej, seveda, izbiramo, kdo bo bodoči lastnik psa, če se leda. Včasih tudi mimo zgrešimo, ampak v večini primerov pa seveda poskrbimo za to, da pride v prave roke. In prave roke so? Aktivna oseba ali družina z veliko energije in volje potem, da s kužkom nekaj počne in da je ta kuža dejansko vključena v vse aktivnosti te družine. Od prvega jutranjega zbujanja, če hočeš, ne, do prvih sprehodov, do časa, ko nasni, ko smo v službah ali ko smo od doma, ko čas, to je čas, ko kuža prespi, pa potem do popodanskih in večernih aktivnosti. Bode si treningov, bode si sprehodov, bode si, ne vem, planinarjenja, če želiš. Ne. To so kužki, ki komod plezajo tudi po dokaj visokih slovenskih gorah. Ne. Po skalah malo težje, ampak po sredogorju pa definitivno. Gregor, čisto za konec, morda za naše gledalce in gledalke, ki se odločajo, da bi morda imeli doma border collija, kakšen nasvet, kakšna izkušnja? Izkušen prav veliko z njemu nimam. Edin, kar je pa ja, en velik srce, pa veliko volje, pa potrpljenja. Pa gibanja. Se pravi, v bistvu je ta kužak v prvi vrsti, ki ga imam jaz, je ta, da dejansko ga lahko posoto zavam sabo. Se pravi, da ni v bremeni komor, ampak da je v bistvu odmenjen veselju in zabavi. Tako in veselo in zabavno bomo tudi zaključili današnjo oddajo. Lahko bi govorili še, verjamem, uro dve. Bomo po koncu oddaje, tako da najlepša hvala vam za obisk v studiju in seveda veliko lepih trenutkov vam z Daisy in Čapjem, vam pa seveda z Bejo. Hvala. Hvala tam. Tako, kot rečeno, smo oddajo zaključili in kaj nas čaka še danes? Napovedati moram našo jutrišnjo oddajo. Za vas pripravljajo veliko najrazličnejših tem. Gosti bojo zelo zanimivi. V gosti prihaja tudi, mislim, da letošnja mis, ki se odpravlja na Kitajsko. Več pa si seveda lahko pogledate v jutrišnji oddaji Moj dan. Jaz pa vas vabim v mojo družbo spet prihodno sredo. Naj postane oddaja Moj dan del vašega vsakdana. Lepo se imejte in nasvidenje. Ker tu je moj dan, narišemo solze in smeh v oči, več nisi na tleh, ker tu